Ne smemo? A tudi za izjavo ne poprosit? A za morate? A ne moramo jih tudi za izjavo vprašat? Ja, vse preko naših predstavnikov. Vse vaši predstavniki vedo, da smo tukaj. A to so varnostni razlogi ali zakaj, gospod? Takšna so navodila. Aha. Ja, ja, se zato vprašam, ali veste, za rečica, se ni problema, ja. Tudi jaz sem v službi, a veste, tako kot vi. Ja, se ve.